sva Katka in Katja. In od zdaj naprej naj jo boste lahko gledali v mesečnih vlogih. A so vlogi? Ja. A so v zabavni, kreativni rubriki. Ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. Nova runda s Katjo. Nova runda s Katko in Katjo. Ok. Prva stvar, ki jo bova izvedla, se imenuje Lidl Date. Naredite en takle seznam. Ta je moj, ta je njen. Ki vsebuje gor 5 stvari. Lahko ima tudi več, lahko ima tudi manj. Bodite kreativni in si sami izmislite, ka naj vsebuje. Ok, to so samo ideje. Greste v Lidl in izbirate 30 minut cajta mate. Se pravi, jaz imam 30 in ona 30. Na isto sva v Lidlu in vsaka svojemu temu le seznamom morava izbrati iste stvari. Se pravi, najljubši snack, jaz izbiram za njo, ona izbira zame. Najljubša pijača, nekaj v najljubši barvi nje, oziroma ona moj najljubši barvi, nekaj, kar si partner želi in nekaj, kar te spomne na partnerja. Se pravi, point je, da moraš čim bolj osebo, za katero izbiraš, poznati in najbolj se zabavati. Ali pa tudi, če jo ne, lahko je to ideja za prvi dejt in se potem zbližata, tako da se pogovarjata o tem, a zakaj to ni moja najljubša barva, zakaj tega ne maram ali pa zakaj to maram. Tako da. Pač point je v temu, da zabavite se. Adio, čau. Prva stvar na listu, najljubši snack. Trenutno v tej sezoni mislim, da sem že zmagala. Iz Lidla je to sigurno tole. Naslednja stvar, pijača. Kirbin ima že rada. Vem. Tole marala. Nekaj v najljubši barvi Katje. To je turkizna, tako da let's go. Zadeva rešena. Pa kar je bo v bistvu tudi trenutno prav prišlo, je tole. Zelena, zelena. Je nekaj, ker si partner želi. In zdaj, kaj gledam, in imajo to kaj ni stvari, ki si jih jaz želim. Tako da upam, da bo za njo to ful lažji job, kot je za mene. Skozi jo gledam, k mi sledi. Samo ona navidla, kaj vam jaz not gleda. Da jo. Ne, nekaj, kar Katka misli, da rabi, pa si v resnici sam želi, sem že dala noter. Katka mi že cel life najeda, da ona hoče skakati po lužah in da ko bo psa ven pelala, ko bo dež, da bo to nosla. No, zdaj me pa zanima, kako bo to v resnici nosla. Nekaj, kar me spomni na partnerja. Ok, fun fact, da vam pokažem. Tole, profiterol. To sem jaz kupila za prvi dejt, ne da bi vedela, da ona tega ne mara. Sem bila tako, oh, lej, kva sem ti, in prav tega izlidla. Tako da demo to not. Fix tole. Najdla sem nekaj, kar si Katja želi. Sicer je najmanj romantična zadeva, kar je možno, ampak že 100 let mi teži, ker ona zmer si naredi zvečer tortiljo z tuno in mi teži, da nimava tune in da mi je že 100-krat rekla, in evo, tuna. Pač, to je ful zabaven. In tako je moj voziček poven dobrot za njo. Pa gremo pogledat, kaj je Katka zbrala za mene. Ko mi čakam, da vidim, kjer je šlo boljš. Jaz vem, da je šlo meni boljš, ampak ko mi čakam, da vidim, kam je Katka kupla. Tako, jaz imam mečkin feelinga, da znaj, da sem jaz boljša. Da je boljša ona, ampak ful me zanima, kaj mi mislite, da je šlo boljš meni ali da je boljš šlo njej. Da se ve, da smo ekom, a ne? Ok, zdajle me res zanima, dober zadev je pa definitivno Katina vrečka tako mnogo bolj polna kot moja. Ok, najljubši snack. Ja. Pač v tem letnem času tako kostem. Majke mi. Ena točka za me? Ena točka za te. Ok, leti. Grudel je težk. To je res. A pa je brez pešk? Ja.
Ena točka. Najljepša pijača. Vino, somelje. Kako se pa znava, jaz pa kava umiram. Najboljša je pir. Ne, ni kava je. Kuk pa volano. 2-2. Nekaj v barvi. Najljepši barvi partnerja. Tralala. Oh my god. Sva mi sem vedela, da to prodaja solidno. Leto za pesa igračka, pruna, da si zobe. No, to lahko mogoče sneke daš, ali pa kaj, da? Pametno, ja. Daj, ful ni zanimiv, se ful preveč poznava. Preveč se poznava, ne. Nekaj, kar me spominate. Profiterol. Zgodaj, da to spomne nave. Pa, a se spomneš, ko sva začele hodati, pa si ti prvič pa jem prišla domov na obisk, sem jaz šla v Lidl iskat sladico in sem ti kupila profiterol. In ga pa nikoli nisva pojedla, ker sva bila tako zaljubljene. Kje so te časi? No, zdaj ga bova. Intermeco, ker je Katja nekaj dala v zmrzovalnik. Nekaj, kar me spomne na Katko. Well played. V glavnem, ko smo se mi dve glih dobro spoznale in me Katka povabi na kosilo. Spoznali smo se. Me Katka povabi na kosilo in reče, da bo naredila fižolov narastek. In jaz sem bila tako, a ti hočeš mene dobiti? Ali hočeš ti mene zgubiti? In sem jo dobila. In me je dobila. Stvar, ki mislim, da jo rabeš, ker si večkrat izrazila željo, da jo rabeš. Ribe. Po mojem najbolj neromantični nakup tega stoletja. Ampak pa cokrat si že rekla, da rabeš, ko si delaš zvečerno svojo neumno tortiljo. Lahko bi se bolj potrudila, ampak ne ti bo. Nekaj, kar ti misliš, da rabiš, ampak je v bistvu sam si želiš. Ok. Oh my god, ne. Ja. Pač priznam. Celo zimo je učla. Ne, you're a winner. To je pa sam noro, ne, no. I'm a winner, šnicer. Gumijaste škorne sem si pa zdaj sto let že želela, pa nikoli obavila. Umarla bom. Pa ti prav žega. Že krave zna napast. Mi dve pa pozivamo vas, da vi poveste, kdo mislite, da je boljš upravil ta izziv. Predvsem pa hočva dati to, kaj te nares bolano idejo za dejt. Pač mi dve so se ful zabavali. To, kaj po štacun tečeš in iščeš in si tako glup je res zabaven. Predvsem pa še bolj spoznaš partnerja. Zdaj pa greva jest, pa pit. In se veselit. In je tvoj luže skakat. Dobar, smo pravile.